V soboto 8. maja obeležujemo Svetovni dan pravične trgovine, ki ga letos namenjamo obnovi sveta po koronakrizi. Gibanje za pravično trgovino že v osnovi skrbi za to, da bi pridelovalci, predelovalci in trgovinska izmenjava potekali na način, da ne izkoriščamo ljudi in okolja. Zato se tudi pri obnovi sveta po koronakrizi zavzemamo, da bi se to zgodilo na način, ki bi pred profit postavil človeka in okolje, ki bi zmanjšal neenakosti med severom in jugom, med ženskami in moškimi, med bogatimi in revnimi, ki bi pred tekmovalnost postavil sodelovanje. Zato smo se odločili, da letos Svetovni dan pravične trgovine posvetimo prav temu. Poimenovali smo ga Build Back Fairer. In tudi vas vabimo, da se nam pri praznovanju Svetovnega dne pravične trgovine pridružite. In to naredite tako, da se fotografirate s svojim fair izdelkom, fotko objavite na svojih družbenih omrežjih in pri tem označite Build Back Fairer in pravično trgovino. Če pa imate tudi svojo idejo o tem, kako naj bi izgledal svet po koncu korona krize, lahko posnamete tudi svojo izjavo in nam jo pošljete. Vabimo pa vas tudi, da se nam na Svetovni dan pravične trgovine pridružite pred pravično trgovino Tri muhe na Starem trgu v Ljubljani, kjer za vas organiziramo fotografiranje z vašim najljubšim fair izdelkom. Torej, se vidimo v virtualnem svetu ali pa v živo pred pravično trgovino Tri muhe.